na bazo, pa bomo videli. Ne, ne, verjetno bo klicala. Še enkrat bo odreklicala. Deset klicev moraš spustiti okoli njebe. Ko se oglasi, pa je šele možnost, da daš na zvočnike. Cikr klič pa prekini. Snemaš, vse se snema zdaj. Malco imajo, veš, verjetno. Bolj mi kurec. Centro socijalno delo mora biti dežurno službo. Pomočnico direktorce. Marjetka Papež, 07-306-23-62. Zadnje 62. Se no nič drugače, lahko no, ampak no nič drugače. Nič no drugače, ja veš. Kliči 07-306-23-60. Zelo bo tajnica. Kličem. 60 na koncu. Če se pa tle najavljali, se ga pa ne jebe. Malco imajo, veš, zdaj jaz to vem. Morajo imeti malco, cel CSD, razumeš? Meni je rekel, da imajo pol desetih malco do pol enajstih. In da ne takrat ne kličem. 9.35. Kaj pa če kliče ena manica, da jo tepe, moš? Da moraš vse kličati, a oni so na malce pol ure. Aj določil uro on, sploh odpisal ni, ne? Ja, zdaj ne more, če pričeš. Popovdne, mislim, kak ima ta človek na um, ne? Ko lahko je to zdaj reče? Popovdne. To on je pa Sova to pisala. Tega ta drugega posnetka mi sploh ne spustijo gore na Facebook. Pažem, da ga ima Putin. Ne, da bo treba pa tja jih Saša to nemo, pa še malo z mamo govoril, malo snemal, prav fante, pa mo pa tako šli. No pa še to dal v javnost, če se boste igrali. Prav, pa pa tako, povemo pa tako, če me to liše. Še en video, ko sem me tam zastrupljali. Kuličke hiše posnet, kjer sem je seval, dober je, ni problema. Pa gremo tako, če me tako liče, ne? Yeah.
tako šli, ne. Saša te novič kicala, ja vas ovako snila, vse poiško bajte, kjer sem izsebal. Nisi izklopil snemanja.